Star bajta, star človek kadi, pa gleda stare otroke. Zdaj neč navriskam. Kadar jaz tu riskam, drugi vsi v tla gledajo. Šnopc kuham. Zraven jazz poslušam. 21 ima po ta star vlag. Gost dem na znajna, da se je aden pr selu. Ali pa od selu. Ancajt imaš oči zelo na široko odprte. Pol jih pa zapreš. Dvanšedeset uran. Šedeset jih je šel kje. Dve sta pa šel kje. Ostreb je žaru mačk. Pol je pa lizu baba Jalova po glav. Žvina na traku, odprti hvampu, brez nog, tu so angelni. Čuden se ti bi zdel, če bi videla na šopa na štorkla v svojnaku. Na avtobusu med zicam moja mama v rečka kozla. Prespali smo taka dolga noč. Naslojneni na zadružen dom. Telefon zvoni. Prav hitar sem se zmenil. Zbogam, sem dejal. Telefon zvoni. Prav hitar sem se zmenil. Mesar je klical. Ankrat sem šel peš, razgorejna barda, na dolejna barda. Na razpotju me je nevihta ujela. Pa nisem bil sam. Za danes vem, da me nav. Za jutar pa ne. Za ta drug dan tudi ne. Hred je gor pred nam, skozi stoje obleke, na špah veter vleče. Tista vrata, ki se na von odpiraja, veter not teši. Hudič bo skidu, moja duša kje na kop, pa to je zraven. Mokar krulu kramp še čaka za ovinkam. Neraskomatan. Zejčja lobajna leži v grmovju. Se zejc je na ovečnucu. Zaključil bi pa z enim tako rekoč kantavtorskim besedilom. Njegov avtor, mislim, da je neki Fischbacher, imena se ne spomnim. Najdete pa to pesem v knjigi Umetne muhe in druge laži, katere avtor je Andrej Lupinc. Baby, baby moja, pridi okat na moj grob. Bil kot kaplja sem na šipi, pa ni trajal dolg,
da spolzel sem dolče z rob.